Hyper Shiz je komentiral, ta oranžni ful paše barva las. To je bilo za na novem videu? Ne, na unem z višinami je bilo to. Ja. No, druge lase imam zdaj. Upam, da mi te tudi tako pašejo. Ne, se mi. This is the new me. Se bo spravilo, pa bom spet nazaj. Še nekdo, Zala, ful imaš lepe lase. Hvala. Vsi imajo radi tvoje lase, jaz tudi. Jaz sem tudi imela rada svoje lase. Jaz sem tudi prala svoje lase. Samo hodila se malo spremembe, veš, jesensko pa to. Sej, načeloma pri meni je taka fora, da vedno je malo bolj temneje, ko se pobarvam, ko se samo spira, ker if you're a color ginger, you know, da to ne ostane ful dolgo tako fez vibrantno. Ampak ja, jaz sem šla čez vse faze, sem bila blond, temna, skoraj da črna, svetlorjava, ginger, rdeča, la. Ok, še zadnji komentar. Nekdo, ti nama je komentirala po moje, da ti pa Zala je fuljak duo. We would agree. Secret Lord danes greva na svoje druženje, post služba in na kosilček se peneva. ja, začetek prijateljstva izven službe, tako da mi da svojak duo. Hvala za recognition. Res je.